Ja, Suzi, veš, da sem nama nekaj ušpičila, ne more biti samo ta ženska energija tukaj v jutranjem studiu, tako da sem povabila dva fanta, Miha Guštin in sin Kris Guštin, takole kot, a vidiš, trubadurja, ne vem, mariačija. Super, takole. Hvala lepa in izvolita v naš studio, oziroma mi temu rečemo kar, da je to naša dnevna soba, tako da udobno se namestita in se seveda čim bolj sprostita. Prijetni družbi seveda. Jaz se ne bi tako sprostil čist do konca. Kako ne, lahko, mi ne dovoliva, ne? Brez skrbi, mi smo tukaj zelo sproščeni in imamo tudi radi take goste. Sicer pa je bilo danes zgodaj vstati, ne vemo, da, Kris, ti nisi med bolj zgodnimi, ne? Ker delaš po noči seveda, ne? Pišeš pesmi. Ja, ampak to je v bistvu mogoče ironija glasbeništva, da imaš ful pozne večerne ure, ampak tudi zelo zgodne jutranje ure, tako da nekako najslabše obeh svetova. Ne, sej, fajn. Kaj pa to glasbeno sodelovanje? Oče, sin, a je sploh prišlo do tega, ali si pustil Miha čisto proste roke, da si otroci sami odločijo, kaj bodo počeli? Ja, Krisu sem prepustil, da če sam se izbere svojo pot, jaz v bistvu ga nikoli nisem silil v neki, niti v te svoje zgodbe, da sem jaz nek kitarist v nekih bendih, pa da se moje skladbe poslušajo. To sem v bistvu pol drugi povedal. Je pa problem. Res je, da sem, ko je bil star 11 let, sem kupil v Big Bangu ta najbolj pocen kitaro, da vidim, mogoče bo posegel, pa ni. Aha, takrat ni. Pa takrat ni po 11 letih, potem je pa po 14 letih kar naenkrat prišel domov in rekel, oče, mi pokažeš akorde, in sem bil tako fraperan, kaj se je pa zdaj zgodilo. In sem mu seveda pokazal akorde, in potem smo ga dosti hitro dali v UK, k Mateju Mršniku, mojemu frendu, kitaristu, in potem je pač ta njegova glasbena pot, še posebej znanje kitare, kar poletelo v nebo, in takrat naprej je pač bil, moram reči, kar drugačen, zelo drugačen. Kris, kaj te pa je spodbudilo, da si spremenil mnenje, ne? Pri 14 letih si torej v bistvu očeta prosil, da ti pokaže prve akorde, si ugotovil, da v bistvu se na rokerje lepijo lepe punce? Tudi to je... Tega mu nisem jaz povedal. Kje pa je zvedel to? Do tega sem mogel sam prijeti, po drugi strani pa tudi z nekaterimi fanti, s katerimi sem se še danes v bendu, sem se takrat začel družiti in sem nekako prek njih spoznal, da mi je to tudi všeč, da to, kar oči dela, pomeni nekemu številu ljudi nekaj, in v bistvu sem tudi sam padel pol v to glasbo. Pol nekaj časa sem v bistvu zameril, da je sploh šel iz Bigfootov, ker sem bil tok fan, tak zagret fan rock'n'rolla. Zdaj pa sem že tudi zagret fan Guštija in Guštija in Polone, tako da razumem. Pa si ti fan Jokerov? Absolutno, absolutno. Mene dostakrat tako prijatelji moje generacije na cesti vprašajo, pa ti, ki tako pomagaš, ker to ful dobro zveni, sem rekel, ne. Žal ne, a ne? Ne, žal ne, jaz bi rad bil avtor teh komadov, pa nisem. A nisi avtor zato, ker te ne povabijo, zato, ker v bistvu sam mogoče ne izraziš želje, kakšen je razlog? Pa jaz mislim, da je deleč najboljš, če fantje sami delajo brez kakršnekoli pomoči, to sem mu čisto na začetku povedal, in v bistvu delajo res dobro, ne. Mislim, jaz sem absolutno presenečen in sem kar nek tihi fan, ne, samo občudovalec se strani. In moram reči, da nam z Bigfooti tako hitro in tako dobro ni šlo na tak način, ker so bili drugi časi. Mi smo rabili dlje časa, da smo prišli do te neke slave, kakor imajo oni zdaj, bom rekel, v dosti kratkem času, se niso zdaj od danes na jutri. Ampak jaz sem tako prijetno presenečen tudi sam nad njihovim uspehom, pa v bistvu tudi nad zrelostjo pri teh letih. Je pa to verjetno velika pohvala, ne, od očeta takole slišati. Ja, moram reči, da mi je oče vedno stal ob strani, tudi saj zdaj aktivno se zares ne vpleta v našo glasbeno ustvarjanje, ampak je pa vedno zelo dober kritik, če mu kaj pokažem, a je to dobro, a to ni, in je tak dober filter za kar delam, ali pa kar jaz doma pišem, recimo. Sicer pa, kdaj zaigraš morda kakšne pesmi od Bigfoot mame? Rekel si, da si seveda navdušen, ne vsi, ki smo študirali in smo hodili na koncerte, poznamo seveda vse pesmi. Ja, tudi jaz, verjemi, da poznamo vse pesmi, sem jih tudi preigral veliko. V bistvu je tudi eden izmed razlogov, zakaj smo Joker Out začeli, zaradi tega, ker smo vsi radi igrali Bigfoote in pač takrat je pol našega repertoarja bilo sam njihovi komadi. Tega pa nisem vedel. Ja? Ne, nisem vedel tega. Kakšnega sem slišal na koncertu, več pa ne.